Glavnem, danes se nahajamo na čisto posebnem mestu, tule v centru najmlajšega slovenskega mesta, in sicer na Titovem trgu. Kot boste videli na sliki, 60-61 let nazaj je bilo to eno veliko polje, ničesar ni bilo. Potem pa so začeli prihajati, kot vidite na sliki, priseljenci iz vseh krajev bivše Jugoslavije, da ne rečem iz Zgornje Savinjske doline, iz Spodnje Savinjske doline, pa vse tja dol do Kosov. Skratka, vsi ti ljudje, ki so prihajali eno generacijo nazaj, so v Velenju priseljenci ali imigranti. Prišli so s trebuhom za kruhom, v glavnem neizobraženi, revni. In takratna oblast tukaj v Velenju, ki je upravljala rudnik, se je odločila, da bo v samem centru Velenja postavila 3 oziroma 4 pomembne zgradbe. Prva seveda občina za politiko, kulturni dom za kulturo in pa takoj zraven Ljudska univerza z delavskim klubom, kamor so seveda dečki hodili na pivo. Se pravi, že takrat so povedali, kaj so tiste pomembne stvari, da lahko nastane eno mesto. In Ljudska univerza je bila tista, ki je v bistvu vse te priseljence pomagala usposobiti, da so zgradili praktično eno izmed najbolj čudovitih mest v Sloveniji, eno največjih mest v Sloveniji. Mislim, da imamo celo 2 nagradi za najlepše veliko mesto v Sloveniji. Tako da vsi ti ljudje, ki so prihajali z neko željo po spremembi, so s pomočjo izobraževanja postavili to mesto. Še danes je enako, še danes Ljudska univerza opravlja enako poslanstvo, se pravi pomagati gospodarstvu, usposobiti kader za to, da lahko gradi dobre zgodbe. Danes imamo letno preko 500 različnih izobraževalnih programov, preko 10 tisoč ljudi in izzivov nam kar ne zmanjka. Zadnja taka naša zgodba je vzorčno mesto, kjer poskušamo z različnimi novimi metodami usposabljati vse te ljudi z posebnimi potrebami, ker smo vsi posebni in imamo vsi posebne potrebe. Jaz sem Rifet Alić, prihajam iz Bosne, tukaj sem v Sloveniji že 2 leti. V Sloveniju sem prišla zaradi boljše možnosti in zaradi svoje boljše budućnosti. Delal sam 2 leti v Gorenju, trenutno zdaj delam v BSI-ju, star sam 25. Moja življenjska zgodba ni baš fajna, ker sem veliko moral dati čez življenje, da bi bil danes to, kar sam, ampak vedno samo sa seboj nosim neke pozitivne misli in zadeve in mislim, da samo pozitivnost, ljubezen in sa dobrotom lahko uspemo v življenju. Smatram, da prej Slovenije sam putovao po tujini, sam obiskao Nizozemsku, Njemčiju, Švicu, Luksemburg, ampak malo sam možnost tu gore ostati, ampak nikoli nisam imao tu namjeru, ker sam vedno hotio priti u neku zemlju koja je bolj topla, sigurna pa nježna. Smatram da je Slovenija zemlja bivše Juge in da sprejema vse različnosti, vse nacije i da Slovenija še vedno ima tu toplotu, sigurnost, mir i neki prijateljski naklon do svih koji prihajaju u Sloveniju. Na Ljudski univerzi Velenje se že vrsto let srečujemo z delo s priseljenci in se na ta način tudi nekako zavedamo pomena medkulturnosti in tudi same integracije kot take. Zavedamo se, da je integracija dvosmeren proces, kjer morate nekako z roko v roki hoditi obe strani, tako lokalno prebivalstvo tistega mesta ali pa države, kot tudi seveda na drugi strani priseljenci, ki se preselijo v neko novo mesto oziroma neko novo državo. Ljudska univerza Velenje se že vrsto let ponuja in ukvarja z različnimi formalnimi oziroma neformalnimi programi, ki so namenjeni ravno priseljencem. In tako lahko rečem, da smo več kot 10 let izobrazili že kar veliko priseljencev, tako moških kot seveda tudi žensk. Pomembno se nam zdi, kot tudi kar nakazujejo njihove izjave oziroma podatki, da jezik je ena prva ovira, s katero se srečujejo priseljenci, ko pridejo v neko novo okolje, saj to pomeni nek stik z lokalnim okoljem, kamor so se preselili. To pomeni, če ne znajo jezika, se težje potem vključijo v družbo, težje sprejmejo nove navade oziroma običaje, težje potem tudi komunicirajo v vsakdanjem življenju, kot je obisk pri zdravniku, komunikacija v trgovini in tako naprej.
Ko sam prišel v Sloveniju, sam prišel 2018. v avgustu. U septembru preko pletne stranice i upravne note sam dobio informaciju da lahko začnem tečaj slovenskog jezika na Ljudskoj univerziji Velenje. Takoj sam se oglasio, ker smatram ko prideš u jednu državu da je fajn ne zaradi drugih, ampak tu zaradi samoga sebe, da lahko naučiš neki jezik pa da se lahko pogovaraš sa ljudima i da maš neki cilj u življenju. Najvažnije je kroz življenje imati neki cilj i neki svoj stav koji moraš da slediš. Prišao sam na Ljudsku univerzu, vedno pravim da na Ljudskoj univerzi delaju ljudi odprtog srca, dobrog srca, vedno spremni pomoći in sam res na Ljudskoj univerzi doživio samo fajne zadeve, kjer su me sprejeli takav kakav jesam, su mi pružili vse možnosti in podporu da lahko začnem sa slovenskim jezikom, da lahko nadeljujem svoje znanje, su mi obrazložili vse zadeve koje se tiču boljšeg sporazumijevanja in možnosti u Sloveniji. In smatram, ker imam veliko prijatelja po cijeloj Sloveniji in ko se tak dobimo pa se pogovaramo za zadeve Ljudske univerze kao što ima recimo v Celju ali v Ljubljani, smatram da Ljudska univerza Velenje ima res en veliki stepen iznad svih ljudskih univerza kaj se tega tiče po profesorima, po programu, u svim djelatnostima i u svim sferama. Mislim da imaju ker veliko za sve priseljenike koji prihajaju u Sloveniju. Moram reči, da smo bili pred 2 letoma uspešni s projektom Središče medkulturnega dialoga, ki se je pred kratkim žal končal, ampak bom rekel končal na papirju. Mi še vedno stremimo temu, da pač vsakomor, ki pride k nam s kakšnim koli vprašanjem, izzivom, problemom, da ga tudi potem usmerimo v nek formalen oziroma neformalen program. V tem središču medkulturnega dialoga, ki smo ga izvajali, je bil predvsem pomen na ozaveščanju javnosti o pomenu tega medkulturnega sodelovanja in pa seveda vseh teh delavnic, ki smo jih izvedli. Moram reči, da smo bili uspešni pri izvedbi 28 aktivnostih, kjer so v pretežni meri predvsem bile namenjene ravno pač priseljencem in njihovemu usvajanju slovenskega jezika. Najbolj obiskana, bom rekel, je bila ravno delavnica Prvi koraki v slovenščini in pa jezikovna delavnica Znam več, kjer je bil število udeležencev zelo visok. In tudi sami udeleženci so po koncu projekta oziroma izvedenih delavnicah bili zelo, bom rekel, malček razočarani nad dejstvom, da se je neka zgodba, neka uspešna zgodba, tako za njih kot tudi za nas, končala, ampak smo jim zagotovili, da se bomo potrudili, da se bo ta zgodba nadaljevala. Mogoče ne v takšnem obsegu, v takšnem številu, kot je bilo v teh 2 letih, ampak kljub vsemu, da bodo še naprej lahko se učili, usvajali novo znanje, predvsem kar se tiče učenja slovenskega jezika. Ko prideju u drugu državu, imaju neki zaprt prostor do drugi, ker ne upaju oprašati, ker misle, ok, če ne znam slovensko, pol bo me drugačije gledali. To je najveća napaka u svih priseljenica koji prihajaju. Mislim da ljudi moraju biti bolje odprti zaradi svega ostaloga, da ko pridu u državu, da ih ne bude sram, ok, ne znam slovensko, nek znam njemčiju, ali ne vem koji jezik, bom bio tiho. Ne, moraš ići naprej, ker boš samo sjedeo doma, nič ne boš ostvario i nitak ne boš nič znao, ni za 1 leto, ni za 2 leti. Če se pa trudiš, pa greš oprašati, pa se informišeš, pol pa lahko narediš veliko v svom življenju. Vendar središče kot tako ni ponujalo samo jezikovnih delavnic, pretežni del je bil tudi namenjen lokalni skupnosti, spravi, da se lahko vključijo kdorkoli, ne glede na to, odkot prihaja. S tem smo želeli prav premostiti ta predsodek oziroma stereotip o priseljencih, o drugi kulturi in smo želeli nekako osvetliti ali pa dati poudarek, da nas drugačnost bogati in da se vsakdo lahko znajde jutri v isti koži in se nekako poskušali
to tudi poudari, da je treba pač sprejeti nekoga, ki pač pride. Seveda po drugi strani pa tudi ta oseba, da se nekako vključi v to novo okolje. Pač tudi zavedati se je potrebno, da integracija ne pomeni asimilacije, to ne pomeni, da mora sedaj pač človek, ki se priseli, pozabiti na svoje običaje, na svoje kulture, ne, ampak nekako, da se nauči nekega jezika, ker je za njega lažje potem tudi sama komunikacija oziroma delo v tem novem okolju. Kaj se tiče slovenskog jezika koji smo imali ure na Ljudskoj univerzi, meni je glih bilo dovolj, ker mislim, da tudi predajalka koja je davala pouk slovenščine je glih bila v pravi čas, s tim da mislim da ni dovolj samo da se mi pogovaramo slovensko na tih urama koje dobimo, nego moramo sami sa sobom delati. Čisto je dovolj uri da mi tule pridemo, da nam obrazloži kak pa kaj, pa da nas upute u slovenščinu, ampak mislim da svaki čovjek treba dodatno da dela bar 2 urce doma kaj se tiče slovenskog jezika. Kaj se tiče ispita slovenskog sam imao veliku tremu, ker sam res nisam imao namen da bom ga naredil, ampak pisanje, poslušanje pa branje mi je ker išlo, govorenje mi je pa bilo 60% najslabše, ampak bom ga izboljšal. Kar se tiče demografskih podatkov oziroma statistike, je bilo nad pričakovanji, kakor smo si sami tudi zamislili. Je bilo preko 570 udeležencev, od katerih so bile, bom rekel, nežnejši spol ženske, tiste, ki so nekako prevladovale. To nekako izhaja iz dejstva, da verjetno so možje tisti, ki so bolj zaposleni, delajo, ženske pa tisti, ki imajo nekako več časa, ne. In pa tudi seveda želje. Kot so nam sami udeleženci že tekom teh delavnic oziroma središča povedali, jih veseli, da obstaja nekaj za njih, da obstaja, kjer se lahko učijo ne samo jezika, kulture, običajev, spoznavajo tudi druge ljudi, se pravi ne samo iz svoje države, se pravi tudi nekoga iz Slovenije, iz Srbije, iz Rusije. Tukaj moram reči, da tudi kar se tiče tega, smo imeli udeležence iz Kitajske, iz Čila, iz Mehike, Ukrajine. In tukaj se je res med samimi udeleženci spletla ena taka prijateljska vez in dosti udeležencev je medtem tudi po samem končanju teh delavnic oziroma samega projekta ostalo v stiku, ostali so prijatelji. In to je tisto, k čemur stremimo, čemur damo tudi poudarek, ne. Kot sem že povedal, medkulturnost nas bogati in tega se je potrebno zavedati tudi na vsakem koraku. Moji su ciljevi da kroz svoje življenje povem svoju zgodbu, da ljude motivišem, da prihvate sebe kakvi jesu, da vole sebe kakvi jesu, da u svijetu vlada ljubezan, mir, sloga, da budemo vsi jedno, ker ko je kakšna nevolja, ali ne vem, zemljotres, poplava, ta smo vsi jedno za drugo. In mi je škoda da samo taj čas koji je recimo, ne vem, poplava ali zemljotres, taj jedan tjedan ali mjesec, smo svi tak fajni, šaljemo molitve, šaljemo pomoć, ampak ako se to okonča, spet je sve na isto. In bi imao res želju da u svijetu vlada mir i ljubezan, da kakšan mir vlada taj jedan mjesec koji je nekom potrebna pomoć, da to vlada cijelo življenje. Mislim, da predvsem potrebujemo sočutje in spoštovanje do vseh tistih, ki prihajajo. In eno drugo vrsto pomoči. Jaz sem sama razmišljala, kako bi se jaz počutila, če bi prišla v eno državo, ker ne znam jezika, ker bi želela uspeti, ker bi želela, da nam je vsem bolje. Mislim, da bi bi se počutila precej bolje, če bi mi tam kdo ponudil sol in kruh, ko bi prišla, če bi mi ponudil možnost, da skupaj z domačini posadim drevo in tam poženem simbolično tudi svoje korenine in če bi mi v bistvu odprl možnost izobraževanja. Samo to potrebujejo priseljenci, zato da nam bodo pomagali zgraditi še boljšo in še lepšo Slovenijo.